Svet kulture. Spoštovani poslušalci, spoštovane poslušalke, lepo pozdravljeni. Na osrednji poletni razstavi Pilonove galerije v Ajdovščini so do sredine septembra na ogled dela primorskega umetnika in likovnega pedagoga Silvestra Komela. V Mariboru pa se že 38. začenja Folk Art, mednarodni festival folklore, ki poteka v okviru festivala Lent. Več pa v nadaljevanju oddaje. Na osrednji poletni razstavi Pilonove galerije v Ajdovščini so do sredine septembra na ogled dela primorskega umetnika in likovnega pedagoga Silvestra Komela, ki se je med opaznejše slovenske slikarje zapisal s svojim izjemnim razumevanjem govorice barve in svetlobe. Za Komelovo bogato likovno zapuščino skrbi sin Boštjan, ki je za postavitev v Pilonovi galeriji priskrbel 35 del. Razstavo je obiskala Katja Munih. V Pilonovi galeriji v Ajdovščini je do septembra na ogled razstava del primorskega avtorja Silvestra Komela, enega vidnejših slovenskih slikarjev druge polovice 20. stoletja. Zaznamuje ga izjemna občutljivost za barvo. V slovenskem slikarstvu je prav on uveljavil abstraktni iluzionizem. Kustosinja osrednje poletne razstave v Pilonovi galeriji je Tanja Cigoj. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Gre torej za prvo umetnikovo samostojno razstavo v Pilonovi galeriji. Kakšen izbor Komelovih del ste pripravili? Kakšno je bilo izhodišče pri snovanju te razstave? V Pilonovi galeriji je sicer prvič njegova samostojna razstava, predstavljal pa se svojimi deli znotraj nekih skupinskih. Tokrat je za razstavo izbranih približno 35 del skupaj z slikami, skupaj z risbami in skicami. Tako da je nekakšen vpogled tudi kronološki skozi ustvarjalno pot Silvestra Komela, našega največjega kolorista, in se lahko gledalec sprehodi skozi celoten njegov opus, dejansko skozi dela, ki so bila izbrana prav ta namen, da nekako posvetijo tista njegova obdobja najbolj značilna zanj. V tistih kratkih nekaj desetletjih mu je uspelo se predstaviti svetu s popolnoma svojo govorico, abstraktno govorico. In z njo, s abstraktno govorico, si sicer seznanil že v Parizu 68. leta, takrat ob obisku, ampak je potem presnovil in zasnoval, v bistvu preoblikoval in oblikoval svojo lastno, da bi se oziral potem na zahodne vplive. In ko takole vstopimo v Pilonovo galerijo, nastale Komelov svet, kar potegne vase, če se takole sprehodiva po tej razstavi, kaj vidimo? Nekako so v različnih sobah, tukaj razstavnih prostorih, pokazana dela vse od tistih 60 let, ko se realni posnetek pokrajine umakne na poetični viziji, presnovi Komelovi tega občutenja same krajine in potem skozi tiste dejansko res koloristične barvne izbruhe, kjer so svetovja odmaknjena sicer, ampak nam dovolijo dejanski vstop vanje, pa vse do tistih zadnjih del, kjer se potem atmosfera prevlada in je popolnoma izčiščen barvni jezik in s temi svojimi ogromnimi dimenzijami platen nekakšen kozmični red iščejo, tako kot je Komel skozi vse, v svoj opus, svoje življenje in na ustvarjalni poti iskal odgovore na vprašanja o bivanju samega človeka in iskanju pravoreda v tem kaosu. Tako da ga je, mislim, da se je z zadnjimi deli, ki so sicer nepodpisana, pravzaprav približal tistemu nekakšnemu mirnemu soočenju in s tem kozmičnim redom, ki je nedoumljiv. In za konec, če takole potegneva pod črto, kako bi pričujočo razstavo opisali v nekaj besedah? Barve, izbruhi barv,
Razstava je posvečena nedavno preminuli ženi Silvestra Komela, gospe Sonji Komel, ki je z njim tako na umetniški poti kot osebno bila stalna spremljevalka. Ob tem bi se radi zahvalili še sinu Boštjanu Komelu, ki nam je odstopil očetova dela, ki zdaj tukaj visijo pri nas. Tanja Cigoj, najlepša hvala. Dodajmo še, da je razstava po urniku galerije v Ajdovščini na ogled do 13. septembra. Maribor že 38. leto zapored gosti Folk Art, mednarodni festival folklore, ki poteka v okviru festivala Lent. Na letošnjem festivalu se bodo predstavile skupine iz Bocvane, Bolivije, Poljske, Portorika, Severne Makedonije, Uzbekistana, s Kosova ter iz Slovenije, ki jo bo zastopala akademska folklorna skupina Študent, dolgoletna ambasadorka domače folklorne ustvarjalnosti. Obiskovalci bodo folklornike srečevali v mestnem središču, na Lentu in v mestnem parku, skupine pa bodo gostovale tudi v Miklavžu na Dravskem polju, Murski Soboti, Lenartu v Slovenskih Goricah, Velenju in Metliki. Lidija Cokan se je o folk artu pogovarjala z Matejo Meh iz Narodnega doma Maribor. Znova pisan in lep nabor nastopajočih iz celega sveta. Obiskala nas bo med tako recimo Bolivija, Portoriko, Uzbekistan, Severna Makedonija, Slovenci nastopajo. Pričnemo z veliko povorko, ki bo potekala tu na nabrežju Lenta, potem pa razna gostovanja po mestih. V Murski Soboti smo Slovenj Gradec, Velenje skozi dneve, tudi seveda pač klasično nastopi na glavnem trgu, na Lentu. V bistvu možno jih bo videti nastopajoče na raznih mestih, vedno so dobro sprejeti, folk art še vedno ostaja en zanimiv del festivala, ker pripeljamo različne kulture v mesto, ki jih mogoče drugače obiskovalci ne bi videli. Zaključimo seveda pa potem z zaključkom na glavnem odru, zadnji dan festivala, kjer so potem vsi zbrani in se še enkrat predstavijo svoje najlepši luči, obleki in vzdušju in je res tak lep zaključek festivala Lent, se mi zdi, da ta folk art. No, malo ste že omenili, folk art je v bistvu prerasel te meje Maribora, tudi tako v druga mesta se seli. Res je, nekako želimo biti dostopni, želimo pokazati kulturo tudi v drugih mestih in če so nastopajoči pač v teh 5 dneh na voljo, se potrudimo, se dogovorimo z ostalimi organizatorji, seveda zdaj ne moremo jih ravno peljati v Koper, se pa potrudimo vsaj to vzhodno regijo, da pokrijemo in s tem mogoče mi pridemo do obiskovalcev, ki mogoče ne morejo v Maribor, nimajo dostopa in se na ta način približamo res. Ja. Tudi mi kot festival in s tem širimo svojo prepoznavnost v druga mesta. Pripravljate pa tudi otroški folk art, kdo vse se bo predstavil tam? Na otroškem folk artu se letos predstavlja Mehika, Slovenija, Srbija. V bistvu tudi to je en prostor, da mogoče male obiskovalce spoznamo s to kulturo, se mogoče včasih na trenutke zdi, da ni več tak interes, pa se dejansko pokaže, da potem enkrat, ko stopijo v stik s tem, ugotovijo, da je to nekaj zelo zanimivega, zabavnega, lahko se dobra prijateljstva sklenajo v teh krogih in v bistvu na ta način tudi naše najmlajše učimo raznih kultur in sprejemanja. Mislim, da na tak lep način, zabaven način in da jim to ostane potem v lepem spominu. Povej vam mogoče še nekaj o prizoriščih, tako odraslega folk arta kot otroškega folk arta. Prizorišča, kot sem omenila, Lent, glavni trg, potem povorka bo potekala od Sodnega do Vodnega stolpa, tu skozi mesto, na to na glavni oder, kjer je pač otvoritev folk arta, zaključek folk arta, klasična prizorišča, se pravi po celem mestu nas bojo lahko srečali. Vrhunec dogajanja bosta današnji otvoritveni in zaključni nastop 4. julija na glavnem odru festivala Lent na trgu Leona Štuklja, kjer se bodo predstavile vse sodelujoče skupine. V galeriji Ekurna bodo danes odprli razstavo Sanje, ki jih ne pozabiš,
ki izhaja iz prepričanja, da je avtorski podpis sam po sebi zadosten argument za prisotnost v prostoru. Predstavljenih je 7 umetnic: Uršula Berlot, Nina Čelhar, Ksenija Čerče, Metka Krašovec, Duba Sambolec, Nataša Segulin in Neja Zorzut. V galeriji so zapisali, da ne gre za feministično razstavo v deklarativnem smislu, ampak razstavo o tem, da ženska ustvarjalnost ne potrebuje tematskega opravičila. Razstava, ki jo je kuriral Arne Brejc, bo v galeriji Ekurna na ogled do konca julija. Drage poslušalke, dragi poslušalci, s tem smo končali današnjo oddajo. Uredila in vodila sem jo Petra Meterc, posnel pa Miha Klemenčič. Vabljeni k poslušanju naše dnevno informativne oddaje o kulturi spet jutri.